That's all a swim. Za nami je še eno leto, ki je postreglo z veliko kakovostnimi naslovi. Tako smo za vas že drugo leto zaporedoma pripravili lestvice najboljših iger, seveda po našem mnenju. Ne pričakujemo, da bomo zajeli vsako, ampak kolikor se nas tiče, so to najboljše strategije, ki jih je 2017 nudilo. Pri katerih je bila težavna uvrstitev že zaradi izbire žanra, saj se je vedno več iger odločil za hibridni pristop, a vseeno smo po rahli delitvi pesti za vsako našli svoje mesto. Kljub temu, da igričarska scena postaja vedno večja in da vsako leto izide več iger, je res tistih kvalitetnih strategij vse manj. Čeprav navadno ne privlačijo pozornosti množic, imajo pa povprečno toliko bolj zveste oboževalce. Njihov podarek je na načrtovanju, razmišljanju in odejstovanju načrtov za svetovno dominacijo ali pa vsaj ponižanje in uničenje nasprotnika v večigralskem načinu. Velika večina letošnje lestvice prihaja iz fantazijskih voda, čeprav so zelo popularne tudi strategije z bolj realistično tematiko, sploh druga svetovna vojna se tu pogosto znajde. Tudi vesolske forex strategije imajo veliko privržencev, ampak letos po veliki večini niso predrle meje poprečnosti. To je bilo to za uvod, tako da gremo kar pričeti s šestim mestom. Steel Division prične lestvico kot trdoživa taktična simulacija druge svetovne vojne, ki bi lahko prišla više, a imanjka več manjših izboljšav na različnih področjih. Vsebuje obširno enoigralsko kampanjo, realistične vojaške taktike ter solidno grafično podobo, ki vse dobro poveže v celoto. A zanašanjem na realizem nekoliko da na stran zabavnost, kar je vidno sploh v več igralstvu in to je od Izida izgubil že precejšen del igralne baze. Dodatek Second Wave je sicer prinesel nekoliko svežine in par potrebnih popravkov, a še vedno igro pesti Domino Effect, kjer je vsak vojščak vreden svoje teže v zlato in se ob pričetku izgubljanja proti koliko toliko sposobnem nasprotniku hitro znajdeš v klavnici. Tako je Steel Division Normandy 44 namenjen predvsem trdoživim strategom, ki uživajo v mikroupravljanju enot, natančnim nadzorom in visoko težavnostjo. Zameno ponudi inovativen pristop do že ustanovljene formule in realističen stil igranja, vsekakor vas igra ne bo pustila na cedilu, kolikor ste vsaj malo taktično nadarjeni. Na petem mestu se je znašla nova iteracija serije Spellforce, vsem dobro znane mešanice strategije in igranja vlog, ki že dobro desetletje ni dobila vrednega nadaljevanja odličnega prvega dela. Spellforce 3 sledi koreninam in je namenjena predvsem oboževalcem starejših predstavnikov, čeprav v svoje oprsje sprejme tudi te, ki jim zasnova ni znana. Kljub občasnim težavam skripti in izvedbi se lahko pohvali z odlično, vsebinsko bogato kampanjo, ki jo lahko uživate sami ali s kolegi v koop načinu. Res, da igra krvavo potrebovala dobro zgodbo in posledično kampanjo, saj z izjemo te vsebuje le ne preveč spektakularen način samostojnih bit, ki nikakor nikogar ne bo vrgel na ta zadnjo. A z izjemno grafično podobo, prekrasnim, ročno ustvarjenim in bogatim svetom in zanimivo na desetine ur dolgo zgodbo z znanim glasom Doug Cockla, glasovnega darovalca Geralta, pa se lahko spregledali tudi občasne hrošče in sesutja. Vsekakor Spellforce 3 vsebuje marsikaj za oboževalce obeh kombiniranih žanrov in zagotavljam vam, da ne boste razočarani, kolikor ji date priložnost.
Iz više proračunskih projektov se tu prestajajo na povsem neodvisno sceno, kjer vladajo najemniške skupine, banditi in fantazijske pošasti. Koliko niste gledali našega predogleda te igre, bom še enkrat oznanil, da je bil Battle Brothers moja najljubša potezna strategija tega leta, s tematiko in izvedbo na način, kot je bil ta v Mountain Blade. Je še ena igra, ki je letos izšla iz zgodnega dostopa, Skrit Dragul, ki ga je veliko ljudi spregledalo in ga prav tako nisem zasledil na nobeni lestvici najboljših naslov v tem letu. Prav zabavno je igrati in gledati skupino lenuhov, ki z znojem in premagovanjem neznanskih možnosti rastejo v legendarne bojevnike preko taktičnega igranja s skrbnim načrtovanjem in prilagajanjem glede na nasprotnike in trenutno stanje. A ne odjokati na forum, ko mrtvak najljubšemu bojevniku po sreči z enim udarcem odrobi glavo, saj to še ne pomeni konca. Kar umre, na vse zadnje nikoli ne ostane mrtvo, sploh če je blizu kakšen skrunitelj. Sicer je ob izidu Battle Brothers naletel na grenak priokus z obljubami o nadaljnem razvoju ter na videzni opustitvi strani razvijalcev. A kmalo zatem, ko je upanje pošlo, so izdali zastonjski dodatek, ki je pomiril z lastnike igre in se hkrati zavezali, da bodo igro s popravki podpirali še naprej, čeprav bodo več pozornosti dali nadaljnemu projektu. Brez predhodne najave in pompa sta Sega in francoska razvojna ekipa Amplitude Studios odločila, da je počasi že čas, da ta 4X strategija zapusti zgodnji dostop in končno izide v končni obliki, k temu pa je verjetno pritiskal založnik, saj še mesec prej ni bilo nobene omembe o tem. Endless Space 2 je nadaljevanje zelo uspešne znanstveno-fantastične vesolske strategije, ki je išla pred dobrimi 5 leti. Kot podzvrst Explore, Expand, Exploit and in Exterminate je nadaljevanje od nas ponovno pričakovalo, da bomo dominantna sila v vesolju. Vesolske 4X strategije pogosto trpijo za nenavdihenim dizajnom in dolgočasnostjo, a Endless Space 2 nas spomni, kaj je sploh poanta takšnih iger. Raziskovanje neznanega in avanture, polne čudes in neverjetnih stvari. V notranjosti se tako skriva globoka igra, namenjena veteranom žanra, a kljub temu se z enostavnostjo in dobro razlago osnov ne počuti prehuda tudi za začetnike. To je čar ene najbolj prekrasnih in osebnosti polnih iger tega leta, čeprav se ne razlikuje preveč od norme, gre za več kot zadovoljivo 4X izkušnjo s par problemčki glede boja in diplomacije tu in tam. A ne glede na to, igri Endless Space 2 pripada častno tretje mesto. Ponovitev popularnosti originalnega Dungeon Keeperja je bila zadnja leta res pogosta tematika z igrami kot so War for the Overworld, Empire in ne nazadnje Dungeons razvojnega studija Renforge Studios, ki je letos dobila tretjo iteracijo. Omenjena serija se je tekom let počasi širila, pridobivala zanimive novosti, ki so jo ločile od preostalih iger tega podžanra, največja je zagotovo obisk površja in vključitev RPG mehanik v kombinacijo branjenja in razvoja baze. S tretjo igro večjih novosti glede igranosti ni, a serija je prijela več polirne paste kot nov Ferrari. Gre torej še vedno za stilsko identično igro z večimenskim zlom, ki se s pomočjo temne vilinke, talije in zlobnih sil preko humorja polnih dogodivščin v kombinaciji RPG in strategije skuša dokopati do novega ozemlja in postati ultimativno zlo. Kako pa mu gre tokrat? Glede na našo uvrstitev lahko rečemo, da kar dobro. V srči še vedno ostaja humor, ki gleda preko ne glede na to, kam obrneš oči. Več referenc leti na znane serije, kot so Lord of the Rings, Game of Thrones, World of Warcraft in nešteto drugih. Pravzaprav Dungeons 3 občasno začne nažirati s prenatrpanostjo humorja in ponavljajočim se rušenjem četrtega zida, a ne glede na to gre za neuradno nadaljevanje, ki se močno približa šarmu originalnega Dungeon Keeperja. Kljub par napakam in slabim uporabniškim vmesnikom s prevelikimi ikonami predstavlja zasvojljivo igralno formulo, bolj spolirano kot kadarkoli prej. Tako zaseda odlično drugo mesto med najboljšimi letošnjimi strategijami, preden pa prejdemo na zmagovalca, pa si dajmo gledati par vrednih omemb. Dominus Vibiscum, stranger.
pa smo dobili tudi zmagovalca in ta čas ne gre nikomer drugemu kot Total War Warhammer 2. Že lani nas je navdušil prvi del, ki je prav tako pristal na naši lestvici najboljših strategij, a letos so se pri Creative Assembly še prekosili. Je velik del naprej za celotno serijo, ki je za najboljše iz prejšnjega ter posledično vseh Total War igr ter dodal malo goro izboljšav. Državnost je še višja, modifikacije spet malo morje in nove rase so zanimive ter pridejo z novimi igralnimi stili. Tudi novi cilji in rituali so dobrodošla novost in s prihajajočim DLC-em Tomb Kings bomo lahko eno najbolj globokih igr Warhammer univerze lahko igrali še dolgo časa. Sploh po zaslugi novega igralnega načina, kjer se lahko v združenem starem in novem svetu borite za nadvlado nad ostalimi rasami. Najpomembnejše vprašanje se torej mora glasiti. Gre osnovno še vedno za relativno isto stvar kot prej? Ja, velika večina stvari je povsem identičnih, kar res ni nobeno presenečenje. A presenetljivo je naslednik poln majhnih popravkov in sprememb na polje, kar pokaže, da Creative Assembly posluša svoje igralce in aktivno dela na dostavitvi čim boljše igralne izkušnje. Rezultat je ena najboljših Total War igr doslej in ne glede na to, če ste ljubitelj strategij, Total War serije ali Warhammer univerze, jo morate definitivno preizkusiti. To je bilo to za strategije, z lestvicami se počasi bližimo koncu in najverjetneje bomo izdali le še eno za najslabše igre oziroma največje razočaranje leta, morda pa še za najbolj pričakovane igre. Za več informacij spremljate našo spletno stran in YouTube kanal, za najlažji dostop do novih videoposnetkov pa je najbolje, da se nanj naročite. V komentarjih z nami delite, ali se z odločitvami strinjate in katere igre bi na lestvico uvrstili sami. Vsi, ki naš portal redno spremljate, ste najbolj opazili, da se je število recenzij v letošnjem letu podvojilo in v 2018 bomo poskusili podrobno opisati tudi vse najboljše igre, kar nam v preteklosti žal v celoti še ni uspelo. To je bilo to za danes, lepo se imejte in vidimo se spet v prihodnje. Lep pozdrav!